za marsikaterega kolesarja je zima konec sezone kolesarske. V tem primeru bi priporočal, da kolo shranite, seveda sčistite ga, date ga v prostor za čim manj vlage. Zdaj, če že nimate nobenega prostora znotraj, ga postavite suhega od zunaj in ga pokrijete s kako cerado. Seveda za tiste, katere je pozima čas za furanje v blatu, v snegu, pa treba biti pozoren na par stvari. Kolo treba zaščititi. Najboljše je, da zaščitite krmilni, gonilni ležaj, te linke. Potrebno bo tudi razmisliti na kako zaščito kolesa, da se zaščiti okvir pred raznimi kamenčki. Potem razmislite o kakih blatniki. Seveda bo mokro, manj oprijema, fajn je imeti kakšne plašče z malo bolj gromim profilom. Kolo bo treba redno čistiti. Razmislite o uporabi druge masti. Dobijo se razne masti, ki so posebej namenjene za mokro vreme. Seveda v tem času je tudi fajn razmisliti potem o servisu zmetenja. Če ga čez sezono niste dali servisirati, je zdaj pravi čas za to. Če pa vozite električno kolo, je tu še dodaten nasvet. Zdaj, če po zimi ne bomo vozili kolesa, mnogo proizvajalcev nudi možnost polnjenja za hrambo. Baterija se napolni med 60 in 80% in seveda baterijo snamemo z kolesa, damo na sobno temperaturo. S tem ohranjamo daljšo življenjsko dobo baterije. Vse ostalo vzdrževanje pa je bolj ali manj enako kot pri drugih kolesih. In ne glede na to, katerega vozite, upoštevajte tudi tale nasvet. Kolo bo treba večkrat čistiti, po cesti je recimo dosti soli. To lahko škoduje koleso in seveda pri čiščenju pazite, da ne perete kolesa direktno v ležaje. Najbolj pri krmilnem in gonilnem ležaju pa seveda, če imate polno zmeteno kolo, pazite, da čez vse te linke ne špricate z vodo direktno. Večino vzdrževalnih del lahko, če imamo orodje in znanje, opravimo sami. Vedno pa lahko kolo pripeljamo v kolesarski servis, kjer vsa ta dela vešče opravijo strokovnjaki. Seveda, kar pa je najbolj važno, pa je, da po zimi na kolesu uživamo.